Zgodovina pozna veliko razbojnikov, pa tudi veliko detektivov. Toda naočnik in očalnik ostaneta mojstra med detektivi. Sploh ju takoj ločiš od drugih detektivov. Naočnik ima velike, 4 oglate naočnike, očalnik pa nič manjša okrogla očala. Naočnik je velik in 4 oglato suh. Očalnik je samo za glavo, za pametno glavo seveda, manjši in bolj okrogle postave kot njegova očala. Očalnik, daj poglej na tisto nobel napravo, kakšno je danes vreme. Ja, zakaj pa ne pogledaš kar skozi okno? Zato, ker je predaleč. Ja, kakšen lenuh od detektiva pa si, odkar sva dobila taj zom, samo še v njega puliš. Saj si že čisto 4 oglat. O, to je bila dogodivščina. Bogi, Martin, obeko, kako prestrašen je bil tisti dan. Gospoda, ali sta vidva znana detektiva naočnik in očalnik? Seveda! Moje ime je Martin Nobelko. Nekaj se moram nujno posvetovati z vama. Ali je ta hotel miren? Kadar je prazen, je samoten. Kadar pa poln, šumi kot pon. No, postopimo brž na samo. Že nekaj dni samo bežim. Vesta, nekdo me zasleduje. Ko črna senca. Dan in noč. Izumel sem nekaj enkratnega, fantastičnega. Kaj je rekel? Kako ste rekli? Ne vem. Mislim, da je fanatik. O, ne, terorist! Ne. Izumil sem vse ved 2110. No, že številka je taka, da je slišati res nekaj posebnega. In kje je ta črnogled? Ne črnogled, vse ved. Kje pa imate ta izum? Ne znamo, kje pri sebi. Najboljše skrivališče in zmerom lepo ogrebano. To je res, a če zaspiš, je tudi to skrivališče brez čuvaja. In kaj sploh je ta izum? Naprava vseh razsežnosti. Možgani izven glave. Groza! Sliši se strašno neprijetno. Ali ga lahko vidiva? Mojstra, saj vama ga pokažem, toda. Ali smo zares sami? Nikogar ni. Samo mize, stoli in mi. Tudi vaše skrivališče je izum. In kaj lahko z njim sploh počneš? Vse ve 2110 sem izumil blago človeštvo. Z njim lahko počneš, kar si zaželiš. Vidiš planete in galaksije. Spoznaš preteklost. Pogledaš življenje drugih ljudi. Zveš vse informacije po svetu. Lahko se naučiš, kar si želiš. In še mnogo več. 300 detektivskih pip. Naočnik, tako napravo bi pa vsak potreboval. Ni čudno, da se za izum zanimajo neznanci. Zato moramo vaš izum spraviti na pravo mesto in v prave roke. Ha, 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 ha. O, ne! Kaj se dogaja? Kdo je ugasil luč? Kje je moj izum? 300 detektivskih lup, ukradli so ga! Mojster naočnik, mislim, da je to naj nov primer. Mojstra, kaj pa če samo uporabimo lokator 2110? Gremo za njim! V biciklu mini wonder! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha!
Se strinjam. A še vedno morava izum spraviti na pravo mesto in prave roke. A res morava? Kaj pa, če bi ga dala otrokom, da bodo z njim lažje delali naloge in se bodo vedno kaj novega naučili? Ja, to bi bilo super. Kaj pa, če bodo potem vsi samo izume gledali in nikoli več razmišljali? Mogoče ga dava pa staršem, da bo izum v službi na mesto njih delal. Delo krepi človeka in nobena naprava ne more vsega narediti na mesto tebe. Kaj pa dedkom in babicam? Kdo bo pa vnukce učil peči palačinke? Kaj, jih bo vse ved naučil? Ali potem še sploh potrebujemo dedke in babice? Ja, komu pa? Veš, naučnik, ni vsak izum v vsakih rokah dobra stvar. Kako to misliš? Ni naprava tista, ki je zlobna, ampak kako in koliko jo uporabljamo. Prav imaš, gospod mojster.